Ja, jaz sem bila rojena 21.8.1933 v Cegovci. Tam moj oče je bil rudar, mama pa še Vilja. In smo imeli pač tisto majhno stanovanjce, kot vsi, a ne, 32 stanovanj v dveh perhauzih, en v večjem, en v manjšem. V pretličju smo bili. In oče je hodil na šeht, a ne, mama je pa šivala noč in dan, tako rekoč, a ne. Ker tako, a ne, kadar začneš z nekim poklicem, potem ni usmiljenja, ne, potem, če hočeš imeti stranke, moraš šivati in je šivala dejansko vse dni in tudi veliko noči, a ne. No, oče je pa hodil na šeht. Razen tega je imel še zmeraj eno kozo, pa enega prašička, pa mama kure. In ko je prišel šeht, je zmeraj šel v gost. S kozo sabo vzel, nabral drva ali pa kaj drugega. In tako je teklo pravzaprav življenje do 1942. Kar v redu. Bila sem sama, oče ni hotel imeti še, mama bi bila rada imela še koga. Oče je pa rekel, da za lahe je že dosti ena. Tako da ni, mama je bila potem rekla, zelo prizadeta, potem posebno, pol, ker je zelo mlad umrl še, ker ni bilo še kjerga. No, ampak takrat, se pravim, je življenje kar lepo teklo. Vsak mesec enkrat je vzel kolo, pa koš in je šel pod gore do filijalke, smo rekli. To je bila filijala konzumnega društva, ne? Prodajalna. Nabral za cel mesec v koš, aprovizacija, ne, smo rekli, in prinesel tisto domov, takrat pripeljal, ne, takrat še meni kakšno pomarančo ali pa kakšen bombonček in je bilo seveda to strašno vredno. Ob nedeljah smo šli, recimo, vsako nedeljo smo šli, mama je bila s Kovačevo rovta doma. Smo šli na Kovačev rovt, redno, ali pa čez Jeličen vrh. Ali pa kdaj se tudi zapeljali s kolesa, me kar obe pelov, a ne. Odspred sem imela, jaz sedeš majhen, odzad pa mama, pa smo šli, a ne. Do barake tudi, recimo. Tako da, no, težje je bilo pol, ko se je začela priprave na vojno, a ne. In vojno samo. Ja, trgovini je bilo, koliko jih je bilo, bi moral kdo prešteti, ampak bilo jih je zelo veliko, ne. Pravzaprav vsak, kdor se je čutil sposobnega, da bi nekaj na tem področju delal, je odprl trgovinco, a ne. In so bile trgovine, jaz se spomnim, me je mama pošiljala k Mici Tratnikova, to bile dve Tratnikove. To je bilo tukaj v gas, tam, kjer je bila baširija, tam zraven. Take drobne stvari, sukančki, gumbi in to, recimo. Potem je bila prgoli tu, a ne. Vse mogoče. Potem je imel kertl, a ne, mislim, z blagom, pa šraj, pa prgantarjo. Pa kaj, mislim, za vsakim vogalom je bila ena majhna trgovinca in so prodajali, ali sem večinoma razne stvari, če je bilo v zvezi z blagom, potem še k blagu, kar gre, ali pa špecerija, pa tisto, kar je vse okrog tizga, ne. Zelo veliko je bilo tega. Ne, recimo pred vojno, a ne, ni bilo neča, ne. V Idriji so bili mogoče, da so bili 3, največ 5 avtomobilov. Avtomobil, mislim, da je imel Bajt, Janez Bajt, pa Didič, pa ne vem, ga je že imel, Viljer žen ali ga ni, lahko, da ga je, pa Rudnik seveda je imel svoj avtomobil. Drugih avtomobilov pa ni bilo. Recimo otroc iz Cegonca je bila malo bilo daljena, ne. Pa otroc, ko smo šli v šolo, smo prilikrat čakali na vozove, ko so prišli iz Zale ali pa z Jeličnega vrha, pa smo se stikali na tiste vozove, da so nas peljali pol v Idrijo, ne. In spomnim se, da so pripovedovali, to je bila strašna neka dogodek, nesrečen, v Cegonc je en voz, en italijanski voz, gleda voz, a ne, z mulo povezal enega otroka do smrti, a ne. To je bilo, mislim, res tak, mislim, en dogodek, ko so ga vsi vedeli, a ne, in je bil tak tragičen. To je, drugače pa ni bilo, a ne, ni bilo. Avtobusov, recimo, tega? Ja, bile sto kurjere.
Ribi in Genesini, to sta bile dve firme italijanske, ne? In te so vozili nas, ne, nas mene ne, a ne, tudi jaz sem enkrat šla v Gorico predvsem. Iz Idrije preko Tolmina v Gorico. To je bilo, ne vem, najbolj šle enkrat na dan. Kaj so hodili v Gorico? Po moje so hodili, veliko so hodili, ker se v Gorici je bila bolnica, mogoče v bolnico, a ne. Mar si kdo pravi, da je bil v Gorico v bolnici. Potem je bilo nekaj študentov tudi, ko so tam študirali. Srednja šola, ne. Potem trgovci, a ne. Trgovci so tudi morali nekje nabavljati stvari. Zdaj, ne vem, je bil kakšen kamion, najbrž je bil kakšen kamion tudi, ampak verjetno so pa veliko tudi z po avtobusih. Drugače ne vem, ali pa kakšnim sorodnikom. To. Kaj posebnega drugega ne, a ne. Ja, ceste so bile makadamske, a ne, seveda. So pa, a veste, so pa včasih vzdrževali ceste. So imeli cestarje. Recimo, moj stric, mami in brat je bil cestar in je vzdrževal cesto od Likarce do Kovačevega rovta. Mislim, so vzdrževali, so dobro vzdrževali ceste. Niso pustili, da bi bile tako razdrapane, kaj smo to... ne, so kar lepo vzdrževali ceste. So bila pa seveda makadamske. Prašne, prašilo se je pa še. Ja, seveda. Tudi po Idriji, a ne. Tudi po Idriji ni bilo nobenega asfalta, so bili posoti makadam. In se spomnim, recimo, ko si hodil tu mi Baširije. Baširija, to je meni ostalo en tak, kaj bi rekla, to je bil en tak ogromen kolos sred Idrije. Siv, prašen. In tam, ko si hodil, mi je bilo prahu, že od drobljenja rude, pa še od ceste, a ne. In to je en tak, ko reče, kdo Baširija, si samo to spomnim, kako... Sveda smo tudi še majhna, ne. Kakšna ogromna stavba, siva, prašna je bila, ne. No, jaz se najbolj spomnim, glede Idrice se spomnim poplav. Ko so bile poplave, so možje stali ob bregu, a ne, s tistimi koli, so lovili hlode, da so jih ven spravljali, da so potem imeli za kurjavo, a ne. Tega se zelo spomnim. Zdaj, jaz se prav kakšnega velizga neurja, da bi bilo prizadeto, ne spomnim. Po mojega v tistem času, 29. mislim, da je bila ena velika povodnj, potem pa se ne spomnim, da bi bila kakšna prav zelo velika. Seveda se pa spomnim, so bile pa vode. Zmeraj do tam, do Baširije, pa še naprej gora, ne. Njih na plac niso prišle, ampak tu okrog za druge, ko so stare za druge, kot smo rekli, ampak, ali pa Savrin je bil tam in naprej gor, do Baširije in tu. Do magazina. Tu so pa bile vode, skor zmeraj. In nekateri so bili zmeraj poplavljene, vsaj kletiče že ne predkletlična stanovanja. To je bilo kar navadno, ne. So kar računali, to je bilo skoraj, če ne vsako leto, pa najbolj vsako drugo, pa kar. Tega je bilo zelo veliko. Kako je izgledalo v Cegovci? Vse te nebe cerke, od Bruševa, vse, ja, ne? Ja. No, jaz sem bila v Cegovci rojena, ne. Če gremo po vrst od Cegovce, je bil pol Kalvin, na tu, pol je bilo središče Idrije, pa Naluša, ne. Pa Lenštad, pa Luže, pa Zagradom, Kuri vrh, pol Prejnuta, Brusov še, ja, Pront še prej, Podhore, Prlikarca, ne, tak približno. No, jaz sem bila pa v Cegonc. Ja. Kaj veste, od kje so ta imena prišla, Cegonca? Za nekatera se ve. Pront je recimo od Brandt. To je žgati, nemško, ne. To je iz nemških, iz peljanke, iz nemških besed. Prejnuta je Brennhütte. To se pravi tudi žgalnica, ne. Potem Cegonca so tam delali, je bila lončarija tam. Brusov še pravi, da so bili tam brusači včasih.
Potem za pront sem povedala, Kalvin, zdaj, ali so bili gor kalvinisti, najbrž nisem bil, ampak lahko je pa kdo bil, da je bil pripadnik kalvinistov, da se je potem to prijelo. Ne? Kaj sem še rekla? Naluša, ne, Naluša je pač Luža bila zmerja. Ne? Tam je bila zmerja Idrca, tam recimo pod gore, tam, kad je zdaj, koga je tam zdaj, dvorana. Tam je bila zmeraj voda na cest, kadar je bilo le malo več vode. Je bila zmeraj toliko vode na cest. In tudi kje proti Luša, ne, je bilo zmeraj voda. In tak, mislim, to so v glavnem so ali tak, ali iz slovenskih besed, ali pa iz nemških, iz Peljanke. Ne. To so mi pripovedovali še moja teta od mami, od očeta, sestra, ki mama je bila Skovačevega rota. Ne. Oče je bil pa Zidrije. In je imel sestre, ne, več sestra. In posebej ena, Lojska Kavčič, ta je bila mama od Marije Mauzerjeve, če ste je poznali. No, ona je bila zelo taka živahna, pela, igrala in so peli in igrali prej, slovensko, ne, ko je bila še Avstrija. Pol pa seveda je bilo vse prepovedano, pol pa ni bilo nič več, ne. Pol pa kar se jaz spomnim, so bili samo filmi, kino je bil, ne. Kino je pa že bil pri Didiču, ne. No, tja so nas predvsem iz šole vodili, ker so bili že propagandni filmi za vojno in to in smo hodili, so nas otroke tja vodili tisto gledati. No, lahko vam pa na anekdoto povem o filmu. Matevž Miklavščev, ste ga poznal? No, to je tak tip bil idrski, ja, ne, šmutaca mi, ja, ne, pa tako malo počasi govoril. Pa je pa rekel, a veš, je rekel, ko sem šel v kine, ko sem prišel noter, je pisalo kine. Ko sem se zbudil, je bilo pa fine. No. No. Pol so bili tisti ruski filmi predpovojni, Vasilisa prekrasnaja, pa no vem, taki filmi, ki smo jih otroc radi gledala. Ne. Pa kasneje pol pa že seveda v Vrtincu, pa Clark Gable, pa to smo bili vsi neumni. Ja, ne. Ja. Ja, velikih ne bom, ampak bom povedala eno, ki se je meni dogodila, ja. Ki sem jo tudi napisala za Idrijske novice, pa mi je zdaj še precej prisotna. Jaz sem prišla leta 1958 v službo na Rudnik, v laboratoriji, ne, sem kemik po poklicu. In tam so bili tudi tehniki, že prej vodja laboratorija je bila takrat inženirka Ruža Jagrova. Tehniki so bili pa Ivica Hladnik, Branko Gantar, Nine Pišlar, Martin Pišlar, ne, Bedenk Marjan, pa laboranti, vzorčevalci. No in enkrat, pa to se je zgodilo prvo leto, ko sem bila še pripravnica. Da jo je z Ivico Hladnikovo, se pravi kemijsko tehničarko, šefinja, poslala po vzorc zraka v Antonijev rov. To je bilo treba vzeti tako steklenico, 3-litrsko, ki je imela na vrh tubus, od spod tubus, napolnil si je z vodo. Potem, ko si prišel pa tam na lice mesta, si pa odprl oba ventila, vodo ven spustil, pa je šel zrak noter, pa si pa zaprl. In to nesel v laboratorij in tam se je analiziralo. No in med vestva šle lepo s tisto steklenico v Antonijev rov. Antonijev rov pa takrat ni bil odprt za vhod v jamo. Je bil samo do tam, kjer je, nekako do kapelce, ne, kjer je ravn dela. Ne. Je bilo svetlo, pa potleh ni bilo mokro, to je obok je bil. In medve so lepo šli v sandalih, ne. So vzeli se steklenico in so šli do tja do konca v sandalih, spustili vodo ven, šli nazaj. Ko pa pridejo nazaj tam, je bil tam pa inšpektor in to je bil inženir Jože Tiringer. On je bil prej hmal po vojni direktor Rudnika, to je bil tak visok, fejst, čeden, pa strok direktor in seveda tudi strok inšpektor. In naj jo pogleda, pa prav, v jamo pa v sandalih, nezaslišano, ne. Ne so bile lepo tiho, neč. No, neč ni sledilo iz tega. Ampak 10 let kasneje so pa prav medve začele hoditi večkrat v jamo. Ker sva analizirali prah v zraku, živ srebro v zraku, delali poskuse za zmanjšanje prahu, pa za zmanjšanje živega srebra v zraku. In sva hodile na jamo, pa šalo noter, ne, oblečene v redu, opremljene in enkrat z aparaturami
In enkrat, ko so ravno mislili, da je to v jamo, pride inšpektor. In to spet inšpektor Tiringer. Takrat je bil pa glavni republiški inšpektor. Pa smo se tudi že poznala, ne. No, pa smo malo pogovorili, pa vprašal je, kaj greva delati, so povedali, oni so nas tudi podpirali, ker so seveda za varstvo pri delu skrbele, delale ne, analize in poskušale tudi kaj vplivati, da se je kaj zboljšalo. Pa pravi, pogleda najo, pa pravi, no, v redu, vse sta v redu opremljene, no, tudi obute, v redu, je rekel. A veste, je rekel, enkrat sem v jami srečal dve v sandalih. Naju, ne? Samo on naju spoznal. No, to se mi zdi, da je tudi ena taka. Fine, fine, ne? Pa o temu ciriličku? A nisem še povedala, ne? Ne, ne, ne. Aha, no, prav na Jaško delo je pa Cirilko bal. To je bil malo poseben, ne? Stanoval je to zraven rudniške dvorane. Ni bil, zdravstveno ni bil primeren za v jamo, a ne? Niso ga dajali na dela v jamo, pač pa nekatere dela zunaj. Ne? In ob enem času je izdajal jamske svetilke, se pravi akumulatorske svetilke. To je bil tak pult, za pultom je stal Ciril, prej so pa knapi hodili, kje da jim je tisto dajal ven. Ne? No, in moral bi imeti očala pa rukavice, ker je bila v akumulatorju kislina. Ne? Če je kakšen spuščal, seveda bi tudi se poškodoval lahko. Ne? No, in enkrat je prišel pa inšpektor Jurman. To je bil pa zelo strog inšpektor. Zelo, zelo, vseh rudnikih so se ga bali. Na Velenju je pa na enega nekdo celo streljal. No, in inšpektor Jurman gre tja do pulta, in pogleda, pa prav Cirilu, ja, zakaj pa nimate rokavic? Ja, nimam, je rekel Ciril, je tako v tresu, a ne. Prav, zakaj pa nimate očal? Ja, nimam. No, inšpektor, razmeraj moj raz, pritisk verjetno. Pa prav, pa, a veste, kdo sem jaz? Ne, prav Ciril. Inšpektor Jurman. Ciril pa stegne roko, pa prav Cirilko bal. No, dobro, ne. V Idrijo so prihajali strokovnjaki, a ne, ne drugi. Drugače je bila Idrija dosti zaprta in mislim, da tudi s podeželja, sicer so fanti radi hodili v okolico in se ženila, ne, tako da veliko žena je pa moje prišlo iz okolice, med njimi tudi moja mama, ne. Ampak drugače pa tu Idrija bila precej zaprta in mislim, da od drugod niso kaj dosti prihajali. So pa seveda prihajali strokovnjaki od drugod, od vsega začetka. Ne? Ker rudnik je bil od 1575 podržavljen in država je skrbela za to, da je bil primerno vodena. Ne? Zato so pošiljali in srednji in visoko kvalificiran kader. Predvsem so bili to v začetku bolj nemškega rodu, ne? Kasneje tudi veliko Čehov, zelo veliko Čehov. In recimo direktori, sem zanič gledala, so bili prej razen dveha, ne? Franz Anton Steinberg v 18. stoletju in Leopold v 19. sta bila Slovenca, ne? Po rodu. Drugače so bili pa vsi več ali manj Nemci. Nemškega rodu. V zadnjem, od 1880 pa do 1918 je bilo pa kar pretežno češki direktori. In že prej je bilo veliko Čehov. In recimo glavne inovacije, ki so se v rudniku, v topilnici izvršile, so jih naredili češki inženiri. So imeli zelo dobre šole, a ne? In zelo dobre strokovnjake. Tako da to se je v Idriji, mislim, to ta vpliv, kulturni vpliv se v Idriji čuti, zaradi tega, ker so prihajali izobraženi ljudje, ne? In to ne malo. In to skozi vseh, reka, 400 let, 450 let, ne? Skozi so prihajali. To. Seveda je še kakšen trgovc, pa kakšen tak je tudi še prišel, ne? Pa učitelji, tudi to, še tudi kakšen, tudi te, ampak glavno je bilo pa rudnika, ne.
Ker tudi se konc konca vse je bil samo rudnik, se drugega ni bilo, ne? Razen teh privatnih obrtnikov, trgovcev pa to. Ne? A kakšne otroške igre? Tančula? Tisto, ko se tancaš pa kaj smo še imeli? Ja, ravbori pa žandari. Ampak smo rekli ravbori pa žendari. Zanimivo, ne? No in zakaj. Ravbori, to poznate. No, to smo se pa kozaščije. Samo je ta tisto kamen, ne? A veste, kaj je to? Lahko tudi malo poveste več. Aha, to vzameš konzervo, ne, je postaviš nekam in potem vzameš take kamne, velike, ne, in mečeš, da boš spodbil tisto konzervo. In tist, kar prej ali pa več, kar to naredi, zmaguje. Ne. No, ni prije nik taki smel, jaz tudi fasala. Ne. Se spomnim, sem bila ravno po eni influenci, ne, takrat smo gripi rekli influenca. Sem okrevala in sem šla gledati, nekaj prsta pa sveda dva ali pa tri ali pa štiri so to igrali, drugi smo pa okrog gledali. In gledam in mi je ena kolegica zagnala tist kamen v čelo, ne, tako da imam še danes spremenega. No, ne vem, potem smo se pa punčke seveda, punčke smo se pa s punčkami sojna, ne. To smo se preigrali, še pa še, ne. Smo si sami delali, smo si iz papirja, smo si delali denara, ne, pa se pa s tistimi igrali. Mislim, bili smo res inovativni, vse mogoče smo si izmislili, ne. Potem v Cegonc, recimo, ki je zraven bila potok, Ljubevščica, ne, tam smo hodili kapče nabirati, to so bili kapunija, ne, ali pa žabe, pa to smo bolj gledala, ne, pa bilouške, pa kamajsali smo, ne. No, tam v Cegonci je bila ena sama hruška, ne, tam smo rekli pa kastajnija, ne, to je bilo med obema blokama, so bili trije kostanji veliki, pa ena hruška. In tista hruška seveda nobeno leto ni obrodila, niso dozorele nobeno leto. Tako da noben ni vedel, kakšne so zrele, a ne. No ja, tako smo imeli, ne. Jaz mislim, da smo bolj hodili po kmetih, po sadje. Smo hodili po jabka, po hruške, okrog, na Kovačev rod, verjetno tudi tu na Čekonk, ampak tu je manj sadja, predvsem na ta Kovačev rod pa dolska stran. Potem v Ljubevču recimo je bilo veliko sadja pri Zagodu, a ne. Mislim, da smo hodili k njim po sadje in da smo tam tudi kopali. Pomaranče se spomnim, kot sem že rekla, so za novo leto so bile in tudi oče se spomnim, da je včasih, ko je šel nabirati za mesečno provizacijo, je tudi prinesel kakšno pomarančo. Drugače se pa prav dosti tega res ne spomnim. Tu ne bi vedela, kak je bilo pri Kobalu. Lahko, da jih ni bilo. V Ljubevču je kar bilo. V Cegonc vem, da je kacin jemo, je bil eden od rudarjev na konci, jemo kar nekaj jabk. Pa so imeli tudi kaj drugega. In nekateri so imeli nekaj. No tam, pod višji gor, kot je bila moja mama doma, seveda so pa imeli. So pa imeli veliko, mislim, jabolka, hruške, slive. To so imeli. In mi smo v glavnem od tam dobivali, ne. Zdaj, po moje, kadar smo šli, so nam kaj dala, ne, pa če je kakšen prišel, je kaj prinesel. Pa seveda gobe smo nabirala, ne. Resimo, brat je od moje mame, v družini od moje mame je eno 15 rojenih, ne. 11 jih je doraslo, ne, 12 jih je doraslo. In če so se hoteli preživljati od bajtarije, to ni bila kmetija, ne. Oče nje ni bil tudi rudar, ne. So potem nabirali vse mogoče in nosili vidrijo mleko, imeli so dve kravi in potem so nosili mleko vidrijo, prodaja stalnim strankam, ali pa gobe, ali pa kakšne gozdne sadeže, vse to, da se je kaj pridobilo, ne. Kaj smo jedli? No, jaz sem bila kar zjedava, to mi je mama večkrat rekla, ne. Najraje sem imela jajce na oko ali pa kakorkoli narejeno, to s tistim po moje me je gor držala. Drugač pa futka, ne. Ja, pa močenka, ne. Pa z mlekom, s kislim ali pa s surovim, takim navadnim mlekom. No, moja mama
je vsak teden enkrat delala žlikrofe. Namreč, oče jih je imel zelo rata. Ne. In ona ni mogla, ker je zelo veliko šivala, ne. Je šivala noč in dan, ni mogla, med tednom je včasih še pozabila skuhati, pa je oče potem hitro, ko ga je zagledala, da je gre, so bili makaroni. Ne. Vsak ponedeljek je pa žlikrofe skuhala. Vsak ponedeljek. Ob nedeljah je bila pri nas juha. Čeprav mnogo kje ni bila. Pri nas je bila juha, pa krompir, pa iz meso z juhe. Ne. Namreč mama je šivala in je tudi zaslužila nekaj, ne, pa sama sem bila. Tam, kjer so lepa velike družine, pa recimo žene niso drugega kot kleklale, tam pa tudi mesa ni bilo. Ne. Tam je potem bila pa, je bil pa krompir v oblicah, futka, polenta, makaroni. Makaroni največkrat z ocvirki zabeljeni. Ne. To. Kaj je futka? Aha, a to že ne veste več. Ja, zanimivo, koliko se v resen ne ve, a ne. Za nas je bilo to čisto normalno. To je bil koruzni močnik. Koruzni močnik, se pravi vodo, vrelo vodo, daš malo koruznega zdroba ali pa koruzne moke, tisto premešaš, pustiš 10 minut, da vre, posoliš in to je to, a ne. To je brez kaj, nič drugega, ne, samo to, a ne. In to ni kaj prida, tudi nima kaj prida vse, pa ne. Kaj več v sebi ima, če dodaš malo masla, malo mleka, ne. Sam maslo se je bilo zelo redko, se ga kdaj pa kdaj tudi malo. Ne. V glavnem se potem kislo mleko oziroma pinjeno mleko, ker so na kmetih so v pinjah delali maslo. A veste, kaj so pinje? No, maslo. In tisto, kar ostane, je pinjeno mleko. Tisto ima manj vse, pa ne, ker je maščava ven pobrana. Ampak tisto so potem prodajali in tisto se je v futko dajalo. Ne. No, bom najprej v italijanski šoli, mogoče. Prej so bile že slovenske šole. Ne. Moja mama je hodila na gorah že v slovensko šolo. No, jaz pa sem začela v italijansko in so me dali najprej v azilo. To je bil vrtec, zato da sem se bolj privadila sploh, ker doma mama ni znala nič italijansko, oče nič, ne, tako da otroci in med sabo smo dosledno govorili samo slovensko. Ne. Tako da nismo otroci tudi znali, ne, ne. In recimo, ko sem prišla v vrtec, nisem znala vprašati, kako grem na stranišče. Ne. Tako da to se je bilo treba vse naučiti, ne, in so me dali najprej v vrtec, azilo samo rekla, ne. Potem pa v šolo naprej. Ampak jaz sem da še kar pridna, no, moram reči, tako da nisem imela kakšnih težav. Samo enkrat se spomnim, da me je... Imela sem pa zelo strogo učiteljico v italijanski šoli. Cavatta se je pisala. Njen mož je bil nekak šef fašistov, a ne. Ona je pa tudi zelo taka visoka, stroga in je kar, mislim, kar fizično obračunavala, tudi recimo z deklicami. Eno je prela za lase, pa je jo s glavo ob tablo, recimo. Ali pa eni drugi, ki je na malo bolj zaostala, je dala tako tablo od spred, gori pisalo azino, osel, in na druga učenka jo je morala po razredih voziti. Ne. No, mene je pa enkrat zalotila, po zimi je bilo, ne. Smo imeli tisto sobno peč, in sredna mraz je bil v tej stari šoli in smo planili k peči. A ne. No, in jaz sem pa potem pozabila, vmes se spomnim, da sem malco in sem šla stran, pa sem nazaj do peči prišla. In tisti moment sem rekla, je ena druga stopila na moje mesto in jaz sem rekla, Anica, prej sem bila pa jaz tu. A ne. Takrat je pa Cavatta, ki je stopila, ko sem jaz to rekla v razred in me je slišala, a ne, da sem slovensko spregovorila. Celo uro sem klečala pred tablo. Celo uro, zaradi teh besed. Drugač pa mi ni delala krivice. Moram reči, da še potem, ko je šel oče v partizane, pa mamo so zaprli, sem bila že 43. od aprila naprej pri stari mami na Kovačevem rovtu, pa nisem hodila več v šolo. Pa je dala mi vedeti, da naj le hodim, da je škoda, da bi pustila. Tako da bi rekla, se je pokazala na nek način tudi, da nekaj še čuta. Ne. No, to,
To je bila italijanska šola, ne. Seveda se je pa potem že 42. pa začelo govoriti. Mamini bratje so s Kovačo Garota, ne, so prvi navezovali stike z Vojkom, s Platišem. In so predvsem dva mlajša, Daniel in Bogomir, Eržen so sta pisala, ne. One dva sta pa že prej velikokrat hodila k nama, ne. Mislim, vsako nedeljo sta prišla, ko sta bila kot mamina, toliko stala, toliko mlajša, ne. Sta bila 15 let, 15, 16 let mlajša od mame. In jih je imela kot za svoje, a ne. Tako da smo skupaj hodili tudi potem čez Ilični vrh in tako. In sta, zmeraj sta bila pri nas. In potem sta tudi te vesti, da se nekaj pripravljeno sporočala, a ne. Tako da je tudi mama že. Jaz se spomnim tega, ko so, najprej so partizanom rekli četniki, zanimivo, a ne. Pa so se pogovarjali, ona je imela tudi učenke, mama moja, v kuhni, a ne. Pa so, niso celo besedo, pa so rekli č, č, a ne. Potem se je hmal spremenilo v po, pa so začeli p govoriti, partizani, a ne. No in potem je prišel Platiše od Segonco, pa je k Beričiče in se spomnim je prišel in so tja prišli potem tudi neki taki bolj zavedni in jim je dal, pripovedoval, kaj pomeni to borba proti okupatorju in kako naj se organizirajo, kako naj trosijo letake, pa take stvari, a ne. No, potem je pa v Segovnici, so pa v januarju in februarju odšli tako rekoč vsi fantje in možje od 32 stanovanja, ne, je ostalo samo nekaj starejših mož in otrok doma, ne. Drugi so, je bila akcija, ne, sta jo pomembno pomagala organizirati tudi ta dva moja strica, ne, pa moj oče je tudi zelo bil za to, ne, in so šli vsi v partizane v Vojkovo četo, ne, oziroma v posebno ledinsko četo. Takrat je Vojko že organiziral ledinsko četo, malo prej, kot je padel, a ne. No, in pol, ko smo ostali sami, a ne, so pa prišli policija, italijanska, a ne, s takimi avtomobili, terenskimi, se spomnim, en dan so pridivjali v Segonco in so vse ženske pobrali, vse ženske, a ne, ki so imele može ali pa sinove v partizanih. In jih odpeljali najprej v grad, potem pa naprej v Gorico, v Trst, pa južno od Rima v koncentracijsko taborišče Fraschete, provinča Frozinone. No, tu imam pa tudi eno svojo zgodbo, a ne. Jaz sem bila takrat stara 9 let. Še tudi majhna, zdaj nisem velika, ne, ampak tudi takrat še zelo majhna, ne. Ko so prišli v stanovanje, a ne, bil en tenente, pa je njegov pomočnik, in da ne se mama hitro napravi, da bo šla, sem toliko začela jokati in prositi, lašate, mila mama, ne, pustite mi mamo. Toliko časa, da je, pa se ga oklepala tega tenenteja, ne, toliko časa, da je rekel onmu, pomočniku, naj pogleda v seznam, če ima kaj pripisano pri mami, a ne. In ker ni imela, da je še kaj drugega, razen da je šel oče v partizane, a ne, me je pustil. Me je vzel na kolena in me je pustil. No, mama je potem vedela, da bo jih malo prišli. Mam ni bilo pomislila, ne, ker so vse druge odpeljali, ona je pa ostala, ne. Ampak še sem teden so tudi po njo prišla, ne. Ja, to so bili le štirje prvi razredi osnovne šole, a ne. Se učiš pisati, se učiš, mislim, ne spomnim se, da bi se kaj posebnega, razen to, da so takrat že imeli propagando, a ne. To že, a ne, rečemo v četrtem razredu. Drugače pa, ne vem, take spise pa računstvo, ne, nič posebnega. Ne vem, da bi bilo kaj prav posebnega, to kot imajo otroci, rekla, ako so še prej, zdaj imajo drugače, ne. Da se naučiš pisati, da se naučiš računati, da narediš kakšen spis, a ne. Vem, da recimo meni, z mamo je imela mamo probleme, ker
Vedno mi je nekaj napisala učiteljica, ne, v zvezek. Pa mama ni vedela, zakaj, zdelo se je, da se pridno učim, da znam, ampak kaj mi nekaj kar naprej piše. No in potem je poslala mojo sestrično, Marijo Mauzerjevo, takrat se je Kavčič pisala, prašat, mama ni znala italijansko, ne, kaj je, ne. Je pa rekla, a veste, je rekla, ko vprašam, kdo zna, naj dvigne roko, nikoli ne dvigne roke. Ko jo pa vprašam, pa zna. Zato pišem, ne. No, takrat sem pa dvigala roko. No. Ne, nič se ni gradilo. Nič se ni gradilo. Mislim, po vojni se ni nič gradilo. Jaz saj ne vem, da bi se. To so bile stare hiše, že od preja, ne. Naprenapolnjene. To vejni hiši, take gradarske hiši, je bilo lahko tudi 6 družin. To so tudi temno blazno, veste, v teh privatnih hišah. Namreč, vrag je bil v tem, da rudarji, ko niso bili več pri rudniku, so morali ven iz prehauzov, ne. In niso imeli kam. In zato so bile take prenapolnjene hiše, te privatne, po prontu, pa za gradom, pa za trojico, ne. To je bilo, mislim, na Brusu so bili prehauzi, ne, pa cegonca, pa kaj pod gore so bile tudi te hiše že, a ne. Drugače je bilo pa te majhne rudarske hiše s tistimi strehami, a ne, tipična rudarska hiša, kot je zdaj samo še ena, a ne. In noter družin, vem, ko so mi pripovedovali, po 6 družin. In potem so se v eni kuhinji drenjale, recimo, pa če ni bilo njih 6, pa vsaj tri gospodinje, če so hotele skuhati, a ne. Pri enem štedilniku. Mislim, to je bilo blazno. Ni bilo lahko. Ni bilo lahko. Seveda so bile pa te malo boljše družine, a ne, od trgovcev, a ne. Predvsem tu v sredini Idrije, a ne, to so bili ti znani trgovci, a ne, oni so pa imeli, bi rekla, boljše razmere. Oni so pa imeli tudi dnevne sobe, a ne, stranišča še zmeraj na Štrbunk, tudi taka imenitna stavba, kot je bila Golijeva vila, ne, recimo je imela še po vojni stranišča na Štrbunk, a ne. Drugače pa ne brez kopalnic, a ne. Ampak drugače so pa imeli velike sobe ti trgovci, a ne. Drugače pa tako, kot sem rekla, ne. Gradilo jaz se ne spomnim, mislim, da se ni. Glejte, se je pa prizidavalo, a ne. To je bilo teh tistih prdavčkov je pri vsaki hiši polno, a ne. Na novo pa jaz, mogoče bi kakšen drug vedel, jaz dvomim, da se je. Dvomim, sem tudi še premajhna, da bi to vedela. Ampak mislim, da se ni. Ja, veste kaj, zdaj to spet lahko samo jaz zase rečem, ker sem bila še majhna, a ne. Vem, da se je moralo priti domov s temo, a ne. Takrat smo rekli, ko zvoni Ave Marija, a ne, treba iti domov. In potem spati zgodaj, a ne. Pa seveda, meni je recimo pravljice oče pripovedoval in to samo o lisici in medvedu. Mama jih ni mogla, ker ni imela časa, ker je šivala, a ne. Drugače se je pa hodilo dosti zgodaj spati, ker je pa, je, no, mislim, zdaj, kdo? Bi rekla, možje, ki so hodili na šiht, so morali jaz zgodaj spati, če je moral vstati ob 3, a ne, ker so ob 4 je bilo, je se začel šiht ta jutranj. In potem je moral začeti zgodaj spati. Otroc tudi, a ne. Mama moja recimo pa je včasih, kot sem že rekla, delala tudi celo noč. Tiste, ki so kleklale, ki so hotele od tizga kaj več imeti, a ne, so morale tudi kleklati cele noči, a ne. Tako da to je zelo različno bilo, a ne. Mama je šivala za vse mogoče. Za vse mogoče, za sosede. V Cegonci, pa te, ki so bili bolj revni, so imeli manj, ampak tudi za, recimo, jaz se bolj spomnim, zdaj pred vojno se ne spomnim, komu vse je šivala, ampak tudi takim trgovskim gospema, ne, po vojni profesorcam, recimo, mama je bila dobra šivilja, veste, znano dobra šivilja, tako da Poldi Ferfolja, ki je bila tudi šivilja, ne, in je takrat, ko je mama umrla, napisala, je rekla, da je bila mama umetnica, ne. Mislim, je res lepo šivala, natančno in lepo, a ne.
zato so hodili z Indrije k njej, ali pa tudi iz Kovačevega rovta, od vse posod. Od vse posod je pa bilo zanimivo to, da to je vedno rekla, tista, ki nima, mi raj da še kaj več, kaj računam. Tiste, ki pa imajo, so mi pa tudi po 3 mesece dolžne. Tako je bilo. Zdaj, jaz ne vem, zakaj se je to rekla, verjetno zato, ker smo samo peš hodili, ne? In ker so bile vse razdalje dolge. Ne? In zato je bila Idrija, sam središče Idrije. In če smo šli z Cegonce, smo šli v Idrije. Če so šli iz Prejnuco, so šli v Idrije. Ne? Če so šli iz Brusel, so šli v Idrije. V središče Idrije. Ne? In še danes, kdo reče, še danes, kdo od nas na starih reče, grem v Idrije. Ne grem v mesto, ne? Pa grem v Idrije.